Fino in dejal, da se je finski vratar Olimpije Markus Korhonen na ogrevanju poškodoval, zato bo na današnji... Sigurno od samiznika odvisno, kako se na to tekmo pripravlja. Je pa res v tem trenutku, da je Šovale sila... V sredino dobro je posredoval Greg Kužnik, zaprl je prostor pred svojimi vrati. Darsi Verenka strelja, 1-0 v 6. minuti. Oblegali so dolgo Dunajčani, ljubljanska vrata, no potem pa je prvič klonil Aleš Sila, Darsi Verenka, kapetan Dunaja, pa je dosegel v tej sezoni svoj drugi zadetek, še drugega ob igri z igralcem več. Štefan, lepo so odigrali Dunajčani, dolgo so pletli obroč. Ja, imeli so že prej par priložnosti, Sila je dvakrat lepo posredoval, tudi branilec Kužnik in Miče sta dobro držala svojo pozicijo. To, da dolgo čase to igralci so izredno hitro menjala ploščico pozicijo in prišli do zasluženega vodstva. Ključni igralca, ker so imeli igralce več na ledu, bi mogli tudi v tem primeru tudi ampak Olimpija je dosegla gol. In vse je lahko pozabljeno. 13. minuti izenačenje, strelec pa Ralf Intranovo, šele 5. zadetek tega igralca. V tej sezoni lani je samo Aaron Fox dosegel več golov od Intranova. Podajalec Tomaž Vnuk. No, Olimpija ima sigurno rezerve v teh dveh igralcih. Lansko leto sta bila nosilca igre Olimpije, oba sta bila poškodovana. Tomaž Vnuk je vleče po Čevar na ledu, padel je tam Egon Murić, vendar kot kaže brez prekrška. Nevaren plošček v sredino, pred vrata, presenetil je Aleša Silo, tam mislim, da se je odbil od Boštjana Groznika in zgodilo se je najslabše, kar se je lahko ob koncu te prve tretjine. Dunajčani so preko Trevorja Galana dosegli še drugi zadetek. Štefan, kako bi sploh komentirali tole? No, to je srečen slučaj. Takega gola, ne, to ni dosežen. Roter proti Selemzerju. Pa sedaj Galan in pa Peter Kasparson. Kasparson proti Roterju. Vrnjena ploščica, Galan in 3-1. Ob koncu te druge tretjine znova gol za Capitalse. Trevor Galan je dosegel svojega drugega na tem srečanju. Sedaj ima skupaj 8 golov ter 21 asistenc. Ta sicer drugi najučinkovitejši hokejist Vienna Capitalsov v tej sezoni. No, tle so igralci Dunaja zelo dobro preigrali, predvsem na poziciji branilcev, prve dva igralca Intranova in Muriča, katere sta izgubila formacijo in tako je igral... Labe na mestu, pa Todd Elik za golom, tako je plošček, gol Toda Elika! Gol Toda Elika! Olimpija je ujela! No, to je ta Elikov gol, to je v teh situacijah je pa Elik mojster. Ne moramo mi pričakovati, da Elik je drsalno dobri pri svojih letih, ampak ko ima v posledstvu ploščico, je pa iza gola izjemno varen. Večkrat je dosegel že take zadetke in tudi sedaj je dosegel zelo lep gol. Čeprav je to zadetek od golmana, golman mora držati boljšo pozicijo in se tega ne sme privošiti. Ampak gol je gol, tako ga je Olimpija dobila, ko se je ploščica odbila.